Že kar nekaj časa je minilo od najnega zadnjega vloga, pa verjetno bo še kar nekaj časa minil do tega, da bova lahko oba skupaj pred kamero. Ampak ne za to. Jaz sem danes res vesel, ker nas je Ford povabil na prvo predstavitev letos, v tem primeru predstavitev novih customov, oziroma paketov opreme pri novih customih. V tem primeru tukaj Tourneo, potem imam pa tamle še Transita za pokazati. Paketa opreme se imenujeta Active in pa Trail. Pa da bom sigurno prav povedal, moram kar še enkrat. Se pravi, tukaj za mano je Tourneo Custom Active in pri Fordu so tale Active paket črpali kar iz svojih osebnih avtomobilov. Tako da je tale družinski kombi v bistvu še malo bolj podoben navadnim avtomobilom, oziroma tak, še malo bolj dostopen za vse skupaj. In prva stvar, ki jo opazite, so seveda tele posebna aluminijasta platišča, ki so značilna za ta paket opreme, pa seveda tele dodatki oziroma obrobe v antracit sivi barvi, pa tale stopnička in serijsko pa reaktivo dobite tudi tele strešne nosilce. Seveda, če vam tukaj zadi ni dovolj prostora za shranjevanje, lahko date stvari še na streho. Pa dodali so seveda tudi tole Active značko, tako da ga boste lahko razlikovali od navadnega, če vam drugačne uspe. Zdaj pa, pri Fordu seveda ne stavijo vsega samo na šminko. Izboljšali so tudi vozne lastnosti in pri Active opremi imate za doplačilo na voljo tudi mehansko zaporo diferenciala. Zdaj, to seveda ni nadomestilo za štirikolesni pogon, ampak s kakšne mokre trave ali pa kakšnega blata boste pa mogoče lažje splezali, kakor pa če tega ne bi imel. Seveda pa pri paketu Active niso pozabili na notranjost. Tukaj prevladujejo modri kontrastni šivi in pa temno oblazinjenje, delno usnje, delno pa blago. Pa seveda, v temle kombiju imate 6 samostojnih sedežev zadej, ki so vrtljivi in odstranljivi, tako da se lahko tukaj igrate čist po lastnih željah. Pri pogonskih sklopih je pa takole. Univerzalno imamo tukaj 2-litrski dizelski EcoBlue agregat in pa ročni ali pa avtomatski menjalnik. Različice so pa 3, 130 konjski, 170 pa 185, potem pa je pri vseh treh različicah na voljo tudi blago hibridna tehnologija. Pri Fordu so se z vsemi temi možnostmi res približali navadnemu osebnemu avtu s temle kombijem. To zdaj ni več samo tista robustna škatla, ki je samo zato, da se pač lahko prevaža ogromno stvari ali pa ogromno ljudi, ampak je v bistvu rato pravi družinski avto z ogromno, ogromno prostora. Pa tudi vozne lastnosti so vrhunske. Ampak več o tem bova pa govorila, kaj ga dobiva na test. No, tole za mano je pa Transit Custom s paketom opreme Trail. Zdaj pa prva stvar, ki jaz tukaj opazim, je tale Raptorjeva maska, ki res zgleda pošastno. Pa seveda tudi tukaj spodaj plastične obrobe in pa takale svetlosiva obroba čist spodaj. Serijsko pa pri tem paketu opreme dobite tudi luči z avtomatskim preklopom. Poleg tega napisa Trail so tukaj posebne tele stopničke in pa plastične obrobe, pa seveda tale aluminijasta platišča. Tele obrobe pa v bistvu so iz plastike in varujejo karoserijo pred manjšimi poškodbami pa pred kamenči. Za doplačilo pa so tukaj na voljo tudi strešne sani v taki črni barvi in lihtko služijo temu, da lahko prevažate še več tovora na strehi. Pri paketu Trail je pa notranjost prav posebna, zato ker so sedeži iz celotnega usnja in se v bistvu teže omažejo, oziroma je tudi samo vzdrževanje dost bolj enostavno. Preprosto jih samo obrišete z vlažnim robčkom in gre vsa umazanija dol. Pa ker gre za Transitu bolj za tak delovni kombi, vam pokažem še tale prostor tukaj, ki je v malo bolj robustnih materialih in pa seveda brez sedežev za odlaganje večjih stvari. Zdaj pa za razliko od Active opreme je tukaj pri Trailu v Transitu Custom že serijsko vgrajena mehanska zapora diferenciala. Pri tistem navadnem Transitu, se pravi tistem največjem kombiju, je pa na voljo tudi štirikolesni pogon in to inteligenten. Mal je sicer škoda, da ni tukaj tudi pri Customih, pri ta manjših kombijih to na voljo, ampak taka je njihova odločitev in če ne drugega, res tale mehanska zapora vam pomaga, da se skopljate tudi kakšne take malo bolj spolske situacije. Torna paleta je tudi tukaj pri Transitu Custom identična, kot pri Tourneotu, so pa vsi tele customi ponovem opremljeni tudi z elektronsko SIM in pa modemom v kabini, tako da je kombi sam povezan na omrežje, vi pa lahko potem prek telefonske aplikacije upravljate mogoče odklepanje, zaklepanje, pa tudi pri tistih z avtomatskim menjalnikom ga lahko vnaprej zaženete in se pač motor že začne segrevati prej.
Tako da, to je to od mene za danes. Lepo je bilo spet malo zunaj, spet posneti kakšen vlog, spet se malo zapelati s kakšnimi novostmi. Jaz upam, da bo tega letos še čim več in čim prej, tako da subscribe-ite, če še niste, pa se vidimo v naslednjem vlogu.